Ročni mikser. Zadevca, ki je v naših gospodinjstvih odkar polnemo, če ne smo pa pojarbali. Ročni mikser deluje tako, da ima noter pogon, ventilator, ki ta motor hladi in zraven noter med uporabo z leti potegne moko, sladkor, torej prašne sestavine. Pogon se z leti osuši, se začne preveč gret in potem taka mašinca crkne. Seveda pa v tej mašinci mi lahko podaljšamo life na tak način, kot bomo to naredili danes, z regeneracijo ročnega mikserja. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Tako mašinco spraviti na razen ni nobena umetnost. Pri večini modelov smo pozorni, da tiste vijake, ki vidimo, so ponavadi tisti vijaki, ki omogočajo, da lahko v hiši oziroma plašč aparata vzamemo dol. Tale vidim, da ima 3 križne vijake. Je pa tako, križni izvijač, kak ravni izvijač, to vedno pride prav. Potrebovali bomo čopič in pa podmazovalna sredstva, podmazovalno mast, olje, to je neka modernejša različica podmazovalnega olja, skratka, to je to, da se potem na nov namaže. Je pa tudi res, da pri nekaterih, ko so noter fej zapacani, pride upoštev tudi kak sesalnik z nastavkom, za ščetko, ali pa če smo res nobili, tudi kompresor je super stvar. O glavnem, tele 3 vijake se odvije. Bote tudi pozorni, če ne gre lepo, je noter kak ostanek moke, sladkorja, biskvita, pa se potem to prvo takle ven sčisti, pa se potem lahko lažje odvije. Zdaj, da dobimo zgornje ohišje najlažje dol, vsaj pri teh modelih je tako, pa tudi pri večini drugih, potisnemo stikalo na pozicijo za izmet metlic in tako se vse skupaj lažje vzame dol. Potem pa imamo notri eno tako luštno zadevco. Motor in tukaj na vsaki strani so puše. Na teh pušah se vrti rotor, torej os rotorja se vrti po teh pušah in te je potrebno podmazati. Tale del tu, to je nosilec grafitnih ščet, ker je to kolektorski motor in to odsvetujem, da se karkor brkla potem, ker so tako skonstruirane, da ko se enkrat tole prepogne in pokne, je za dušo spustiti, da to spravimo nazaj. Torej, podmazali bomo vsi, očistili bomo zobnike in jih na novo podmazali in to je pa tudi vsa umetnost, kar se pri rednem servisu ročnega mešalnika naredi. Prvo vzamemo dol nosilec tehle metlic, tako z občutkom. To je taka stara plastika, tako da preveč jo ne lomiti. Takole se vzame dol. Te ležičke kar pustite tak, evo. In vzamemo zobčnike ven. Tule gor je še en tak obroček. Ta se lepo not usede, tako da to velja ne zgubiti. Tako, smo zdaj vzeli ven. Ta del zdaj, kar je prahu, si lahko s čopičem takole očistimo. Če smo pa nobili, pa tudi sesalnik pride v upoštev. Evo, v generalnem se to popiha, spiha, tudi to se lahko naredi, nič narobe, vse je vaš mikser. Če smo OCD, se lahko tudi pod vodo opere, se potem dobro posuši, ampak ni potrebe. Zdaj se pa lotimo oljenja. Pomembno je, tukaj kjer je kolektor, torej kjer pridejo gor grafitne ščetke, da ne pride v stik z oljem. Oljamo puše, to je najlažje tako narediti, da vidimo, kje je fiksen del in kje je del, ko se rotor prestavlja in ta del vmes
takole naoljamo, pa malo gor dol, gor dol, gor dol. Tule je tudi eno stičišče, pri ventilatorčku ga podmažemo. Potem je spredi puša, še ena, ki jo takole podmažemo in spet cak, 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 cak. Motorček se mora vrteti z rahlim uporom, zaradi ščetk, ampak vseeno lahkotno. To je, kar se tiče motorja. Potem je pa tukaj pogon. Ta del, zdaj, če je res fejst umazan, se ga očisti pod vodo. Načeloma je pa že kakšna stara zobna ščetka ali čopič čisto v redu, da se očistijo ti ostanki umazanije. V redu si. In ti. In ti. Tukaj, kjer pride pa do trenja in do pogona, olje ne pride v poštev, ampak mora biti nekaj bolj gozga, da se bo to obdržalo na samem pogonu. Tale polž bomo malo namazali. Takole vrtimo. Evo ga, takle. Zdaj pa namastimo še zobčnike. Lahko smo tako fini. Nam je pa mat narava dala tudi prste. Pa lahko tudi tako naredimo. In fajn, takole potegnemo. Ne se bati, da bi bilo preveč, seveda, ne pretiravamo, ampak potem, ko bo enkrat aparat deloval, bo odvečno mast izvrgel v ohišje in ne bo čist nič narobe. Podmažemo ta del zobčnika, podmažemo tudi ta gladek del, ki se potem vrti noter v ohišju teh zobčnikov. In to postavimo not. Pri prvem. Drugega to ponovimo. In zdaj. Ne tako, ko sem naredil jaz, ampak papirnata brisačka pride prav za roke. To študirajte malo naprej, ne biti kot jaz. Ne postavimo ga direkt noter, ampak pogledamo, držimo torej zobnike, da nam ne padajo ven, in pogledamo, kako so postavljeni ti križi, ko metlica pride noter. Torej, pri poziciji zobnikov smo pozorni, da če je zdaj eden v poziciji križa, torej navpično in vodoravno, mora drug biti ravno kontra, zato ker metlice grejo ena v drugo, da potem ne bo ropotalo oziroma da metlic ne bomo uničili. Takole. Tako. In to je ena prava pozicija, kako morajo biti sami zobniki noter postavljeni, da potem metlica ne tolče ob drugo. Tako. Zdaj damo gor še te obročke. Jih tudi velja malo namazati. Vse, kar je podmazan, laufa boljš. To je javna tajna. Tako. Se lepo usedejo not, ne, ko je ta zarezica. Zdaj pri ostalih mikserjih eni imajo ventilator spredi, drugi zadaj, ampak sistem je pa isti. Torej, ta polž in zobniki vsi delajo na isti princip. Torej, nema veze, kakšna znamka je v gospodinjstvu, lubrikacija in osveževanje pogona se dela na isti sistem. Zdaj probamo tako. Odlično. Zdaj postavimo nadzor hitrosti. In sam izmet metlic nazaj v pozicijo, z občutkom. Tako, smo previdni, da se nam to lepo usede v zarezo, predvsem na eni strani, tako, in potem na drugi, potem še pa na drugi strani takole malo z roko raztegnemo in to je vsa umetnost. Plašč mikserja lahko damo nazaj in mašina je zrihtana.
Pozorni smo tudi na kabel, da se je lepo not usedel. Zakaj sem ga imel na roki? Aparat, ko je podmazan, mora teči mirno, brez tresljajev, in če ni metlc gor, mora res teči kot lepo utečen šivalni stroj. A ne, da je enostavno. Sej sem rekel. Torej, še enkrat, če gremo. Tako izgleda mikser, ki ni očiščen oziroma potrebuje malo refreshmenta, in tako izgleda očiščen in dobro podmazan mikser. Lepo se mora vrteti, mast se mora videti in to je to. V bistvu, ko se da taki mašinci malo ljubezni, te potem dolgo in pridno služijo v gospodinstvih. In ročni mikser, če se mu da podaljšati life. Itak, da se mu da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanje smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.